Še tretje vprašanje, če boste utegnili, bi vas prosil za par besed glede fascije, saj se mi vsako sezono zgodi, da imam po celem hrbtu, kot fizioterapeut reče, zelo zalimano fascijo. Imam tudi zakrčene hrbtne mišice, ampak odkar sem v stiku z AIQ, je zakrčenost precej manjša. Fascija je del membrane, kot jo pri AIQ imenujemo, ki je seveda sestavljena iz mišičnih tkiv ali pa prečno progastih skeletnih mišic in fascije, ki te mišice objema, ločuje med sabo, jih dejansko ohranja njihovo strukturo in izboljšuje učinkovitost krčenja in sproščanja mišic. Fascija nekje izboljša učinek mišičnih sprememb mišične dolžine mišic za 25-30%, hkrati pa ima seveda izjemno pomembno funkcijo prenašalca motornih ukazov iz živčnega sistema do mišic in senzornih informacij, povratnih informacij, kaj se dogaja v mišici, v kakšna je mišica, ki gre pa iz mišic po senzornem delu živčnega sistema v živčen sistem. Seveda, zdaj tako, zakrčenost mišic za sabo potegne tudi bolj večjo stisnjenost ali suhost fascije kot take. In če je to akutno ali pa če ta sprememba zakrčenosti med zakrčeno in sproščeno mišico akutna oziroma dinamična, potem tudi s fascijo posebnih problemov ni, pač ko je mišica napeta, je tudi fascija bolj stisnjena, ko je mišica sproščena, se fascija sprosti in ohrani in je sproščena, takrat se njena vlažnost in volumen poveča, ko je stisnjena, se vlažnost in volumen zmanjša, grobo rečeno. Težava pa nastane, če gremo v kronično povečano mišično zakrčenost, kar pomeni, da so mišice dolg časa prenapete in da se vam zaradi senzorno-motorne amnezije vedno bolj zmanjšuje sposobnost, da mišico sprostite in da se vedno manj zavedate, da mišice ne morete sprostiti. V takem primeru seveda pride do kronične mišične zakrčenosti, ki pa potem za sabo potegne tudi kronično zakrčenost fascije in s tem povezano izsušitev fascije. Fascija izgubi vodo, ki se drugače veže vanjo, ki jim ta voda ji daje to gladkost, da drsi. In potem pride do kronične zakrčenosti fascije, ki pa se tudi, ko greste recimo skozi AIQ, se učite zmanjševati senzorno-motorno amnezijo in se učite zmanjševati kronično mišično zakrčenost, ne pomeni samo po sebi, da se začne tudi fascija vračati nazaj v prejšnje stanje ali pa da se do konca vrne v stanje, tudi ko vi bistveno izboljšate sposobnost sprostitve mišic. Tudi zaradi tega, ker ima fascija še eno drugo vlogo in to je, da podpira in pomaga membrani, da zadrži kronično povečano napetost oziroma kronično zakrčenost, kar pomeni, mišice v membrani, to je ta površinski del telesa, se zakrčijo zaradi tega, ker je oseba v določenem stanju kroničnega pritiska na njo, in more z napeto membrano, ki vključuje tako prečno progaste skeletne mišice kot fascijo na tem področju, naredi oklep ali pa zaščito, ki omogoča, da se zaščiti pred temi zunanjimi vplivi ali pa, to je recimo v primeru podmornice, to je po AIQ klasifikaciji, ti posebnosti. Po drugi strani imate pa nasprotno stanje, to je pa letalo, ki pa ima oklep zaradi tega, da povišana notranja napetost ne gre ven. Se pravi, da oseba, ki ima recimo potlačen bes, ta bes drži v sebi ali pa rečemo ga kuha samo v sebi in lahko na zunaj deluje mirno ali pa celo pretirano umirjeno, v bistvu v njem pa tiktaka tempirana bomba in ta oklep, ki se sestoji tako iz mišic kot iz fascije, drži v bistvu, da je
pritisk v notranjosti človeka in v njegovi okolici, da ni enak. Se pravi, pri letalu je notranji tlak bistveno višji od zunanjega, pri podmornici je pa zunanji višji od notranjega in ta oklep deluje kot ločnica med različnima tlakoma. In seveda, ker mišice kljub ukazom iz živčnega sistema, v tem primeru podzavestnega, da ne bojo napete, ne morejo biti skozi napete, pa ne morejo biti toliko napete, in pri tem seveda potem pomaga tudi fascija, ki se zalepi, ki postane zalimana, in na ta način v bistvu ščiti telo, da se ne odpre, da se ne razpade na podoben način kot recimo, ko imate na letališčih tiste naprave, ki lahko vaš kovček zalepijo, zavijejo v tisto tenko prozorno folijo. In če ste kdaj to delali, tudi veste, zakaj se to naredi, ali pa zakaj vam recimo tam na check-inu rečejo, da ta kovček ste pa toliko nabumfali, da je nevarno, da se bo zadrga odprla in bo pa imeli na letališču, sploh tam, ko mečejo kovčke okrog, kar je pa najpogosteje, bo imeli problem s tem, ker se bodo jim to odprli, pa vse razpadli in pa vam rečejo, dejansko vam povejo, dajte pomagati membrani, oklepu, ki ga predstavlja kovček, s tem, da zavijete okrog to povinilasto folijo, ki v tem primeru predstavlja fascijo, in na tak način boste zmanjšali verjetnost, da bi oklep popustil in da bi tisto, kar je v kovčku prišlo ven, v tem primeru dejansko govorijo o letalu in letališče glih skupaj paše. In recimo taka oseba, ki mora zadržati notranjo napetost in jo pod nobenim pogojem ne spustiti ven, ker zaradi nizke čustvene zrelosti nje in ali njene okolice, potem lahko ta napetost, ki jo izrazi, ima lahko uničujoč vpliv. S fascijo dejansko, ki jo zakrčimo, pomagamo oklepu, da ne popusti nikoli in nikdar, pač seveda nekaj časa, zato pa potem lahko pride tudi do tega, da kljub temu, da so mišice manj napete, je fascija še vedno zlimana, kar lahko pomeni dvoje. Prvič, da je bila fascija tako močno zakrčena toliko dolg časa, da boste rabili poseg pri učitelju 4. stopnje, ki vam bo šel skozi postopek, ki mu rečemo aekofascija, kjer bo fascijo dejansko premestil ali pa premaknil, hkrati pa bo pri tem izval dovolj močen odziv fascije, da se bo v fascijo ujeta potencialna energija, ki s tem zmanjšuje fascijino sposobnost elastičnosti, ker dejansko fascija ima zaradi svoje elastičnosti eno posebno vlogo, da je posrednik, eno medstanje med potencialno in kinetično energijo v obliki elastične energije. In zdaj, če imamo mi v fasciji previsoko potencialno energijo, ker jo uporabljamo kot oklep, kroničen oklep, ne pa kot neke vrste vztrajnik, ki zgladi gibanje telesa, potem je potrebno to potencialno energijo odvesti, jo spremeniti v kinetično in s tem se pol seveda zmanjša potencialna energija fascije in se poveča njena elastičnost. To je poseben postopek, ki ga pravi, ko jo uporabljamo, se na to morate iti do učitelja višje stopne oziroma visoke stopne, ker tukaj pride pa tudi do čustvenih odzivov, ker se ta potencialna energija iz fascije prestavi v vašo zavest in lahko pride do določenih spoznanj, ki jih je pa potrebno tudi primerno znati obrazložiti, da se ne zakrčite nazaj v prejšnje stanje. To je en način, ena stvar. Drug razlog, zakaj je pa fascija, kljub temu, da so mišice precej manj zakrčene, še vedno zalimana, je pa ta, da še vedno živite v okolju, kjer se ne morate biti dovolj iskreni, ni dovolj resnice, ni dovolj medsebojnega, ne bom zdaj rekel spoštovanja, ampak lahko rečemo razumevanja, in ne vede dejansko še vedno držite
del oklepa aktiviran, zaradi tega, ker se ne morete do konca ali pa primerno zliti s tem okoljem. Lahko je to, običajno je to doma, seveda lahko je pa tudi v službi. Tako da tukaj je dejansko razlog, da se to zgodi in tudi na kak način se da pomagati, se pravi v določenih situacijah pri učiteljih 4. stopnje, pri ostalih pa iti v proces dviganja čustvene zrelosti, zaradi tega, da pol skozi manjšo senzorno motorno amnezijo bolj jasno zaznate, kaj je v redu, kaj ni v redu in postopoma zavestno spreminjate tisto, kar bi bilo potrebno spremeniti, da se postopoma zmanjšajo vzroki za kronična stanja.